Mi smo z mamo gledali finale leto predtem, jaz sem ima 15 let star in je Maja Kevc nastopala v Düsseldorfu. In sediva z mamo na kauču, gledava finale in jaz te k mami reče, mama, veš kaj, bom pa naslednje leto stala na tistem odru. A res? Ja. Sem dobila kar kurjo pot. Ja. In mislim, se njena reakcija je bila, ono pač števa, dej, kaj ti ni jasno, si ti normalna, pač ti hoš da mene kap trofi, ne? Res. In ampak viš, ta neka otroška miselnost, ne, ta neka otroška brezskrbnost oziroma razmišljanje, da je pač vse mogoče, da je vse dosegljivo. To nam ful manjka, kot odraslim pač ljudem, ne. To neko prepričanje, da ti pa lahko nekaj uspe, če si to res želiš oziroma če za to delaš.